da bodo živeli dež v Dominikanski republiki? Mislim, da sem pa upala. Povej mi, koliko sladka je zmaga proti Marjanci? Ful. V bistvu je to že druga zaporedoma. Tako da, ne vem, začela sem verjeti vase, da lahko pomagam vsako. Tudi če padem na sred poligona, se pobereš, greš dalje in v bistvu to, da se ne oziraš, kdo je tvoj nasprotnik, mislim, da je to najboljša miselnost.